Zdaj, a je lep, a je grd, to prepuščam vsakmu posebej, da se odloči. Meni osebno je lep, pa glede na to, koliko dobrega prodajo, neki že delajo prav. GS je še zmeraj enduro motor. To je zadeva, s katero se lahko zapeleš po takih makadamih, po kolovozih. Če bi imel pa boljše terenske gume, bi si upal iti pa tudi na motocross progo. Ključ do uspeha se skriva v boksarskem motorju. Gre za preizkušen dvovalnik, ki omogoča, da ima motor tako ugodno težišče, da je tako lahek v vožnji, predvsem pa teh 100 kW je zadost, da je motor dinamičen, živahen, po drugi strani pa tudi tako nezahteven, da ga lahko voz vsak. Voznikov kokpit ponuja vse, kar potrebuješ na daljšem potovanju. Izredno dobra vetrna zaščita, ki si jo lahko nastavljamo s tem gumbom tukaj. Na tem motorju se bosta zelo udobno peljala tudi dva. Sedež si pa lahko nastavljamo po višini par centimetrov razlike. Tole trenutno je v najnižjem položaju. LED tehnologija, prilagodljive luči, vsa elektronika, dinamična ESA, ABS Pro, sistemi za nadzor proti zdrsu zadnjega kolesa, vse je podrejeno varnosti in odličnim voznim lastnostim v res čisto vseh pogojih. Na ovinkasti cesti je motor izredno suveren, zanesljiv, zavore so dobre. Zdaj, niso športne, no, ampak za ta namen je več kot odlično. Motor je tudi opremljen s quick shifterjem, pa vam bom zdaj pokazal, kako lepo dela. Boksarski motor zmore 136 konjev, kar je ravno prav, oziroma kar je čist zadost, da je to dinamičen motor, ne morem pa reči, da je športen. Ampak kljub temu, s tem motorjem se lahko zelo hitro voziš po ovinkih in tudi po avtocesti. In mogoče prehitiš ali povjameš marsikateri superšportni motor. Zaradi tega, ker je tako zelo nezahteven, ker je lahek in smo spet tukaj le pri boksarju. Udobje je na najvišjem možnem nivoju, pa sama ergonomija, vse je tam, kam mora biti. Vsi gumbi so logični, enostavni, zelo hitro se naučiš uporabo. Pri malo višjih hitrostih pa moram pohvaliti tole zadevo. Še ena beseda o vzmetenju. BMW je edini pravzaprav, ki uporablja ta sistem, torej paralever in telelever. Gre za podobno vpetje, kot recimo ga najdemo pri avtomobilih. Kar mu da nekoliko drugačne občutke, ko se z njim vozimo po ovinkih, predvsem pa tudi na zaviranju. Na zaviranju se motor manj posede. Meni osebno je edini minus tega, da ne pobira res tiste drobne treslaje, drobne neravnine, tako dobro kot klasično vzmetenje, ampak vse ostalo je pa boljše, vrhunsko. Zapeljal sem na makadam, prestavil program Enduro s tole tipko Mode tukaj. Glejte, kljub temu, da ima tole kar neki kil, se ga lahko obrne na izredno ozki cesti. A kljub svojim velikim dimenzijam omogoča tako lahkotno igrivo vožnjo. Pa v tem enduro programu ma pele neverjetno. Treba je samo pol paziti, da recimo takole par malo višji hitrosti na makadamu ne bi pozabil, da je res težek in se tudi kasneje ustav. Zaradi svoje kilaže potrebuje več metrov za ustavljanje.
Ampak za takole lepo turistično vožnjo mi je pa to všeč, ker ima motor neverjetno veliko navora in kljub svoji kilaži, kljub veliki teži, ima zelo v redu težišče. To je pa seveda ena tistih velikih prednosti boxer motorja. BMW GS je res tako vsestranski motor, da lahko z njim peleš kjerkoli hočeš. Ni čudno, da je tako priljubljen, da je to najbolj prodajen BMW na svetu. 17 tisoč evrov je osnova, kjer lahko začnete graditi svojega GS-a, potem se pa to nadaljuje visoko, vse tja do 20 tisoč evrov, če hočete malo bolj dinamično opremljen motor. Je pa nekaj res, vsi GS-i zelo dobro držijo ceno, tako da je v bistvu treba tudi na to biti malo pozoren. Izguba cene je pri tem motorju zelo majhna, pa glede na to, da ima BMW res dobro financiranje, spet ni tako nedosegljiv, kot se mogoče zdi, ko najprej pogledamo njegovo ceno. Ker ima sistem keyless ride, se pravi, imam ključe lahko skozi v žepu, za zaklepanje krmila samo postavim v skrajno levo pozicijo, pritisnem na tale gumb, evo, pa je zaklenen. Pa ne bo šel nikamor. Upam, da bo BMW še kar nekaj časa vztrajal z boksterskimi motori, ker to delajo zelo dobro.